Ker je inštrument za petje in govor naše telo, vse prekomerne napetosti v njem vplivajo na naš glas. Zdaj si bomo pogledali 4 glavne prekomerne napetosti, ki nas pogosto ovirajo pri svobodnem petju, svobodnem govoru in nam včasih povzročajo tudi težave z glasom. Prva napetost in mogoče kar glavna napetost je napetost v našem čeljustnem sklepu. Na to velikokrat ne pomislimo, ampak pojemo z našo trdo čeljustnico, ker smo tako navajeni in se nam zdi, da je vse okej. Potem pa, ko to sprostimo, šele ugotovimo, kaj pomeni ta sproščenost. Naredimo zdajle eno vajo. Poglejmo v strop in sprostimo čeljust. Da mrtvo pade navzdol. In potem poglejmo nazaj naravnost in obdržimo ta sproščen občutek v naši čeljusti. Med petjem in govorom ne želimo spodnje čeljustnice preveč odpirati. Ne želimo tega. Želimo, da je vse zelo naravno, ampak da ni trdo. Tako da lahko naredite to vajo, hkrati pa lahko tudi masirate svoj čeljustni sklep. Takole. Tole mišico, ki je tukaj, mišica žvekalka, jo kar lepo masirate. In tako smo sprostili prvo prekomerno napetost. Gremo naprej. Pogledali si bomo naš jezik. Jezik je tisti, ki je skrit v naši ustni votlini, ampak je zelo velika mišica. In moramo paziti, da je res sproščen, da se ne zateguje zadaj. Pa dajmo jezik kar ven, da si ga malo pogledamo, lahko si ga pogledate v ogledalo. Jezik je zelo pomemben. Jezik je edina mišica v našem telesu, ki se premika brez kosti in sklepov. Je mišica, ki nam pomaga pri okušanju, pri požiranju, pri sporazumevanju. Brez njega ne bi imeli samoglasnikov in soglasnikov. Pri petju želimo, da je čim bolj intenziven, ampak hkrati sproščen. Tako da, ko boste peli, lahko pojete tudi malo z jezikom ven, da boste videli, če vam ga na višinah kaj noter vleče nazaj in ga skušajte sprostiti. To je druga napetost. Tretja napetost, ki je tudi zelo pomembna, je napetost v naših ramenih. Sploh, če nas je strah ali trema, nam dvigne ramena navzgor in kaj se zgodi? Ključnica pritisne na naše rebro, prvo, in ne moremo optimalno vdihniti. In vse to vpliva na naš glas. Tako da, ramena bomo sprostili tako, da bomo malo zaokrožili. Pa še naprej. In sedaj si bomo pogledali eno mišico, to je prsna mišica, gre od prsnice do naših ramen. Če se ta skrči, se ramena potegnejo naprej. Sprostili jo bomo tako, da si jo bomo kar malo raztegnili. Masiramo jo od tukaj in raztegnemo in si ramena lepo potegnemo navzdol. Torej, ne želimo tega, ne želimo ramen nazaj, ker to je zopet ustvarjamo neko napetost zadaj. Želimo samo sprostiti tole prsno mišico. Zdaj si pa poglejmo še zadnjo napetost, to je napetost v naših kolenih. Pogosto se sploh ne zavedamo, da imamo to napetost, tako stojimo zelo naravnost. Zdaj pa hočemo to sprostiti. In takole sproščamo kolena. Med petjem in govorom želimo, da čutimo tla pod nogami in da sprostimo svoja kolena. Sedaj pa pomislite, katera napetost vas najbolj ovira in delajte vaje za to napetost, pa še za vse ostale.